29. marca 2003. Vače, skupščina Gasilske zveze Litija. Vodil je skupščino, to se pravi delovni predsednik Mitja Jesenšek. Ravno na ta dan so v društvu, kjer Mitja deluje, do temeljev podrli star gasilski dom. In zvečer je pa vodil skupščino. Skupščina poteka, pridemo do točke volitve, razrešnica staremu vodstvu, volitve. Ampak volitve malo drugače. Delegati bodoče gasilske zveze Šmartno so vstali, odkorakali v drugo sobo, ponosni z Mitjom na čelu in so začeli prvo ustanovno skupščino Gasilske zveze Šmartno. Dragi moji, bili so goli in bosi. Niso imeli nič, ampak neki so imeli zelo velikega. Imeli so veliko srce in strašno veliko voljo. Tako se je začelo delovanje danes 20-letne Gasilske zveze Šmartno pri Litiji. V ta namen so v soboto 15. aprila pripravili slavnostno prireditev, organizirali pa so tudi povorko, ki pa je zaradi slabega vremena odpadla. Pogovarjali smo se s sedanjim predsednikom zveze Marjanom Janežičem. Teh 20 let je bilo na začetku, lahko rečem, precej težkih. Namreč iz Litijske gasilske zveze smo odšli sorazmeroma slabo opremljeni oziroma tudi takrat v tistih časih je oprema v obeh gasilskih zvezah pravzaprav precej šepala. Tako da smo morali veliko dela vložiti oziroma že v ob razumevanju samega župana Milana Izlakarja, da smo pričeli z opremljenjem gasilskih društev, z njihovim usposabljanjem članov in z delom na mladini in na veteranih. Ob 20-letnici ste pripravili samo prireditev in pa tudi povorko, ki je ni bilo. Kako pa bi sicer potekala? Povorka bi potekala po ulicah Šmartna v sodelovanju z mladino, člani, članicami in pa z prikazom gasilskih vozil, ki jih ima Gasilska zveza Šmartno. Pripravili smo zbornik, pripravili smo priznanja in odlikovanja, se pravi vse za današnjo prireditev. Pač ta zadeva je trajala približno pol leta intenzivnega dela na vseh področjih, tako da je ta današnja zadeva zaključena in se lahko poveselimo tega, da gremo lahko delati naprej. Občina Šmartno je trenutno v večjih investicijskih vlaganjih, namreč poleg vrtca Šmartno, ki se bo pričel graditi, je tukaj velik poudarek tudi na gradnji gasilskega doma za gasilsko društvo Šmartno, katerega gasilsko društvo izredno potrebuje. Poleg tega pa je trenutno v nabavi tudi gasilski kamion prav za ta gasilsko društvo. Slavnostne prireditve ob jubileju so se udeležili tudi predstavniki gasilcev iz okoliških zvez, poslanec v državnem zboru Franc Props, seveda pa ne gre pozabiti tudi na predsednika Gasilske zveze Slovenije Janka Cerkvenika in župana Blaža Izlakarja. Dobro sta ugotovila, da imamo tudi gasilske zveze, ki bodo praznovale čez 2 leti 70 let, tudi kakšno več kot 100 let, odvisno od tega, kako so se organizirali. Pa vendarle, jaz mislim, da ni pomembno, koliko si star. Pomembna je kvaliteta dela, ki ga upravljaš in to, vse to, kar smo danes slišali, da se je v tako v kratkem času zveza po ustanoviti postavila na svoje noge, razvila, kot sem tudi omenil, široko linijo svojega delovanja, tako v medgeneracijskem dialogu, tako pri opremljanju, tako pri usposabljanju in vse ostalo, čestitke in kapo dol vsem gasilcem, ki so v Gasilski zvezi Šmartno pri Litiji. Tako kot sem že v svojem nagovoru povedal, gasilci so pravzaprav gonilna sila povezovanja skupnosti. So moji zavezniki in tudi v prihodnje jim želim, da se razvijajo in da delajo za dobro bodočnost, ker bom, upam, tudi sam k temu lahko pripomogel. Kakšni pa so sicer vaši odnosi, občina in pa Gasilska zveza? Odnosi med občino in Gasilsko zvezo so izvrstni, redno komuniciramo,
kar lahko rečem, da se tudi podraža v proračunu, ki ga prilagajamo posebej glede na njihove želje. V programu, ki so ga pripravila prostovoljna gasilska društva Šmarske gasilske zveze, so poleg ansambla nastopili tudi člani gledališke skupine z igro na temo gasilstva. Joj, ne no, spet so me obiskali moji najljubši prijatelji, srčeni. Kaj ne pa zdaj naredim? Ja, čaki, če imam že VD, pa faraca ik tudi. Mogoče jo pa kaj ratel. Ojo! O, čaki, kaj se dogaja? Kaj se dogaja? Ojoj, ne, gori! Gori, kaj ne naredim? Joj! Ok, letela bom do gasilskega doma, bom pritisala na un rdeč gum in pol bo vsi gasilske. Ja! Kje je zvok? Kje so gasilci? Zakaj noben ga ni? Jo, spet se je pokvaril. Lej, tamle, Dej, bom jaz pumpala. Ve pa cilite. Evo, pa nam je ratal. Pa smo pogasile, lej pa tako paniko si zganjala. Ja, kaj pa ne, če mi je korel? Ja, lej, sej. Joj, no, važ, lej, sej važen, da nam je rad. Mož, najbolj. Ja, dej, kar. Ja, mož, ja. Celo. Iker. Živa. A zakaj sem toliko zadihana? A ti se sploh zaveš, kaj se je zdaj zgodil? Ja. Lovska pa z valencem je zagorela. A kaj sem delala spet? Ja. Vede, faraca, ki pole bo sam bum. Ko sirina se zasliši, v akcijo hitimo, naše sile so močnejše, kot je ognja moč. Hey! Če pa ognja ni nikjer, se eno mi gasimo, svojo žejo v gostilni gremo na pomoč. Gasilci smo in pogasimo vse, kar je v ognju, hiše stare, a najraje naše ljubice. Sirina poje, vsak na svojo mesto že hitimo, voda teče, cilj se vliče, ognja se gasimo.